9 mesecev po zadnjih državnozborskih volitvah bomo šli ponovno na volišča. Tokrat bomo izbirali naših 7 predstavnikov v Evropskem parlamentu. Čeprav ne bomo glasovali o notranjepolitičnih temah, bo rezultat evropskih volitev vendarle svojevrsten notranjepolitični dogodek. Na simbolni ravni bo to resen preizkus priljubljenosti sedanje levo-sredinske politične garniture, na realni ravni pa razmislek o tem, kdo nas lahko bolje zastopa v Evropski hiši demokracije. Tisti, ki znajo voditi bolje, ali tisti, ki so enkrat že opravili evropski preizkus na primeru vodenja Evropske unije v prvi polovici 2008. Sem Anže Logar, kandidat, ki ga na listi Slovenske demokratske stranke najdete pod številko 7. Magistriral sem iz zadev Evropske unije, 7 od 9 let svoje poklicne poti pa posvetil evropskim zadevam. Bil sem svetovalec za Slovenijo v poslanski skupini Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu, nato pa aktivni udeleženec projekta predsedovanja, ker sem bil v prvi polovici 2008 tudi uradni govorec slovenskega predsedstva. 7 let aktivne evropske politike je dovolj, da se zavedam, kaj lahko prek Bruslja naredim za Slovenijo. In ravno prav, da vem, česa ne morem obljubljati. Pa prvi korak? Včlanitev v gibanje za reformo parlamenta. Njegov najbolj znani cilj je ukinitev 2 sedežev parlamenta, ki davkoplačevalce letno staneta 203 milijone evrov in ustvarita 20 tisoč ton CO2. Iniciativo je podpisalo že več kot milijon evropskih državljanov. Ko bo Lizbonska pogodba stopila v veljavo, bo peticija dobila tudi pravno podlago, o njej pa se bo morala opredeliti še Evropska komisija. Več, ko bo glasnih parlamentarcev tedaj, bolj verjetni je uspeh. Naj gredo ta sredstva za koristnejše iniciative. Evropski parlament je tudi mesto pozitivne diskriminacije. Posebej velja izpostaviti odnos do invalidov. Stavba je prilagojena njihovim zahtevam. Še več, eno od poslanskih skupin vodi Brian Crowley, invalid, ki je tudi najbolj prepoznaven evroposlanec iz Irske. Ne vidim razloga, zakaj slovenski evroposlanci ne bi ponudili zgleda pri tovrstni pozitivni diskriminaciji in mesta vsaj enega od asistentov ponudili invalidom. Vkolikor bom imel priložnost, bom to zagotovo storil. Že zato, ker me na to veže življenjska izkušnja, zaradi katere sem prejel tudi državno priznanje Republike Litve. 7. junija odločate. Tako zaradi simbolnega, kot tudi realnega pomena je pomembno, da se v čim večjem številu udeležite teh volitev. Poseben segment, ki ga pri tem velja izpostaviti, so mladi. Mlajšo generacijo pogosto označujejo kot nezainteresirane, morda celo apatične. Ker bojda ne hodimo na volitve. Deloma imajo prav. Proces odločanja, predvsem pa nabor izvoljenih posameznikov, se vse prevečkrat zdi vnaprej določen. Zato nam ni tuj sklep, da s svojim glasom ne moremo ničesar spremeniti. Obstaja svetla izjema, volitve v Evropski parlament. Kljub temu, da stranke določijo liste svojih kandidatov, lahko pri teh volitvah s svojimi preferenčnimi glasovi bistveno premešate karte in izvolite tiste, ki jih želite videti v Evropskem parlamentu. Na zadnjih volitvah 2004 so kar 4 od 7 poslancev bili izvoljeni s preferenčnimi glasovi. Zato ni slučaj, da Evropski parlament tokratne volitve oglašuje pod sloganom Ti odločaš. Zatorej, udeležite se volitev in odločajte.